Jaz sem danes cel dan gledal v EEG na računalniku, tako da upam, da ne zamerite, če se bom malo sprehajal, ker se rabim malo utelesiti. Tako, jaz sem bil zelo sem se zavedal, da bom danes zadnji predaval, ne? In sem malo razmišljal, kaj bi bil tak zabaven zaključek za prvi dan tedna možganov. In potem sem imel idejo, da bi mogoče, ne, en del moje službe je, da tako sedim z ljudmi, večinoma pacijenti z nekimi psihiatričnimi boleznimi in se pogovarjamo o tem, kako oni doživljajo svet, o nekih, oni mi govorijo neke zgodbe o sebi. Ampak to, kdaj spade malo vulgarno, Oliverju Sacksu, temu nevrologu, ki je pisal o svojih pacijentih, so kdaj očitali, da je malo voyeuristično se loteval tega. Tako da sem pol rabil najditi neko rdečo nit, skozi predavanje. Tako da, poleg tega, da bomo imeli nek tak voyeuristični vpogled, kako ljudje v drugih stanjih zavesti doživljajo svet in sebe, kakšne zgodbe si govorimo, vas bom še malo indoktriniral v eno hiperspecifično debato znotraj filozofije znanosti, kognitivne znanosti. Upam, da je to ok. Ok, se strinjamo. Najprej se bomo malo osebstvo pogovarjali o tej neki malo čudni, malo filozofski, malo znanstveni ideji. Predvsem se bomo ukvarjali z razliko med minimalnim pa narativnim sebstvom, ki je neka sodobna ideja. Po se bomo sprehodili čez ene par idej o tem, kako koncepti, ki jih imamo, predvsem se bomo sredotočili na kategorije, oblikujejo naš svet, tak svet, kot ga doživljamo. To je najbolj tak jezikovni del mojega predavanja danes. In po na koncu bomo malo sintetizirali te stvari, pa si bomo pogledali, kako jezik oblikuje sebstvo skozi en mehanizem, ki ga lahko v slovenščino lepo prevedemo kot učinek zankanja človeških vrst. Mimo grede, koliko vas je iz znanstvenega foha, koliko vas pa ničesar ne ve v stvarih? Aha, ok. Če bi vas bilo ful, bi rekel, da bo predavanje malo plitko in malo površinsko, ampak tako pa ne bo, ful bo globoko in veliko se boste naučili. Ne, sebstvo je ena taka zanimiva stvar, ki je, ne, gre za tako zelo pomembno vprašanje, kdo sem, ne, kaj počnem v svetu, take stvari. Eksistencialno je pomembno za nas, ampak znanost se pa zelo redko vpraša o sebstvu, o smislu, o takih stvareh. In v resnici do 19. stoletja se je s sebstvom primarno ukvarjala teologija. Ne? V ospredju je bilo vprašanje duše v nekem tem zelo rimokatoliškem smislu. Kaj se je pa spremenilo v 19. stoletju, je, da so psihologi, ne, prišli na sceno, uveljavili so se kot znanstveniki in, ne, kaj je bil največji dosežek, je, da so statistično raziskovali duševnost. In eden od prvih takih projektov, skozi katerega je nek vidik duševnosti postal, ne, statistično identiteta, je bilo raziskovanje spomina in pa so nekako v to domeno spomina so grupirali to vprašanje sebstva. Ta knjiga tukaj spodi, mimo grede, je nek tak dobra razprava o tem, iz ene treh poglavij bom citiral danes, ampak jo priporočam v branju vsem, ki jih zanimajo take stvari. Torej, spomin, sebstvo, ne, take stvari. Kaj je namen te črte spodaj? Je, ne, ker od začetka je bila zelo pomembna ideja pri tem, kako govorimo o sebi, o sebstvu, ta zgodba, ki jo jaz lahko v kateremkoli trenutku povem o sebi. Neka ta zveznost skozi čas lahko pogledam nazaj v svojem spominu in, ne, pred vas položim nek relativno koherenten narativ o tem, kdo jaz sem, kdo sem bil, kaj sem doživel, kakšna je moja preteklost. In to je nekako ta ideja, ne, znotraj katere se je v 19. stoletju v tej takrat še otroški psihologiji zapakiralo to relativno pomembno eksistencialno vprašanje. Ta velika vprašanja, ne, zavest, sebstvo, ne, vse to je bil nekaj časa v raziskovanju duševnosti malo tabu. A veste, kdo je ta možakar? To je Daniel Dennett, njega ne maramo. On je del ene šole misli, ki se je zelo razvila v Ameriki v drugi polovici 20. stoletja, ki oni, oziroma on je edini, ki si reče, da je iluzionist, druge ljudje grdo grupirajo v to skupino. In zakaj je iluzionist? Ker on trdi, da neko sebstvo, neko zavestno izkustvo, da to je iluzija, da to se meni sam zdi, ne, in da v resnici jaz sem nek stroj, v meni se dogajajo neke elektrokemične sile in da vsi te občutki, ki jih jaz imam o sebi in o svetu, da to ne obstaja.
On je rekel, da je sebstvo, ne, tako kot sem že malo razlagal tukaj, da je sebstvo center pripovedne težnosti. In ta beseda je pol v tem enem malem kotu psihologije, kognitivne znanosti, zelo pomembna. Ne. Pripovedna težnost. Če je nekaj pripovedno, je običajno to tak na lepo povedan, da to ni res. Ne. Je zgolj pripoved. Seveda, ne, zdaj vas jaz tako malo indoktriniram, tako da upam, da razumete, da to zdaj malo z rezervo jemljate. Ne. On recimo vzame za svoje argumente ne, zgodbe iz knjig, recimo iz Mobija Dika, iz te prve izjave Kličite me Išmael, kar se meni ne zdi pošteno, ne. Vsak lahko najde kakršnokoli delo literature in najde v njem karkoli. Zato bom jaz zdaj naredil nekaj podobnega. To je en roman za mlade odrasle, ki jih jaz očitno berem na polno. Napisal ga je Philip Pullman, ki se ukvarja z natanko to eksistencialno krizo. Ne. Če smo mi sam stroji, elektrokemični stroji, iz tega pride na taka mal eksistencialna stiska, ne. Nekaj mal neudobnega je pri srcu ob tej ideji, da smo popolnoma deterministični stroji. In ne, iz moje mnenje je, da iz tega nekega občutka neudobja je v zadnjih 30 letih v kognitivni znanosti, psihologiji, nevroznanosti prišlo do neke renesanse raziskovanja zavesti. Ne. To so neke pomembne knjige iz tega področja in lani je znanstvena revija Neuroscience of Consciousness objavila nek prvi zbornik takih resnih znanstvenih teorij o zavesti. Ne. Tako da to je zdaj postal nek tak resen znanstveno raziskovalni program, ki pa ne, še zmeri malo temelji na tej želji, da mogoče nas pa malo ubija to, da smo samo stroji. Ne. Mogoče moramo pa razložiti tudi te neke širše občutke, ki jih imamo o svetu, neko to moje zavestno izkustvo. In da si zastavljamo taka pomembna vprašanja. Ne. Kdo sem, kaj je moj namen na svetu, take stvari. To je neka ideja, ki jo je malo javnosti predstavil en danski filozof Dan Zahavi. On je fantastičen zato, ker on dela tako božje delo, kjer bere neznosno kompleksne filozofske tekste in jih prežveči, da pa lahko ljudje, kot sem jaz, se pretvarjamo, da vemo, kaj so te filozofi rekli. Tako da njemu gre ogromne ne hvale. On se zelo razlikuje s subjektivnostjo in sebstvom in je predstavil na to pomembno idejo, ne, da mi lahko sebstvo razdelimo na minimalno pa narativno sebstvo. Malo več bom o tem pol povedal, a mogoče veste, kaj je bila pred tem najbolj tako popularno razširjena teorija sebstva? Kdorkoli. Tri so. Iz Freuda pride. Ja, hvala. Tako ja. Ne, mi se ne strinjamo več s tem, to je zastarelo. Ne. Imamo zdaj neke nove izraze, minimalno narativno sebstvo in to je veliko bolj fajn. Minimalno sebstvo je v bistvu ta ideja, ne, ki je zelo globoka, ne, men zmeri, ko jo slišim, me absolutno pretrese in zasprašujem, kako nihče prej v tisočih letih človeške intelektualne tradicije ni prišel do česa tazga. Zahavi prav, da sebstvo ima, ne, neko zavestno izkustvo ima to lastno, da se meni dogaja. Je moje. Kolik div je. Daniel Dennett je imel eno kritiko takih opisov in sicer on je rekel, citira iz ene Molierove drame, ki se dela malo norce z intelektualcev, ki je prišel nek mladenič na izpit in so ga vprašali, kaj je glavna, ne, dajte razložiti ogenj. Pa je rekel, ja, ne, ognjavost je lastnost ognja. In, ne, to so nekako taki podobni filozofski opisi. Ampak, če smo pa čist smrtno resni, ne, kaj je ta ideja minimalnega sebstva, je, da če vzamemo stran vse zgodbe, ki jih jaz lahko povem o sebi, vse spomine, vse neke te kompleksne ideje, ki jih imam jaz o svetu, to, da zdaj zaznavam, to, da tukaj se sprehajam, imam neko, ne, neko premikanje, se mi dogaja, je to, da vseeno obstaja neko ozadnjo zavedanje tega, da imam jaz neko telo, neka trda tla pod nogami, v tem nekem takem zenovskem trenutku, je zapakirano eno to zavedanje, da tukaj ne, se nekaj dogaja in tam zunaj je nek svet, ki ni del mene. Če ste kdaj mogoče imeli vročične sanje,
To je ful dobra ponazoritev tega. Ko ste tam in spite in sam čutite, da vas neka mrzlica daje. Mal vas zebe, mal vam je grozen, ampak ne, ni pa čist jasno, komu je to grozen. Nedavno je bilo nepar raziskav narejenih na temo tega, da tudi obstaja eno tako rahlo zavedanje v sanjah, ne? Tako minimalno. Lahko se zjutraj zbudimo in takoj vemo, da smo dobro spali, pa da smo slabo spali, pa da nas je nekaj matrali, pa da smo se nekaj premlevali, brez da bi zares imeli spomin o tem, kaj nas je matrali, kaj smo premlevali. Zdaj prije pa ta vulgaren, voyerističen del. To je zdaj moje nedavne raziskave, kjer sem jaz lih to raziskoval, kako ne, na nekem spektru od ekstremnega zdravja, recimo, ne, pri ljudeh, ki veliko meditirajo, ki ne, so doživeli neka mistična izkustva, in po na drugi strani pri pacijenti, ki trpijo od nekih psihiatričnih bolezni, kako se občutek sebstva spreminja, specifično, kako se spreminja ta občutek mene v interakciji z drugimi ljudmi. To so neke take krasne slike, ki jih je moja sestra narisala in se mi zdi, da zelo lepo ponazorijo neke te ideje, o katerih bi si želel govoriti danes. Če pogledamo to sliko, ne? To je recimo primerjene pacijentke, ki jo bom še kasneje omenil, šifriramo jo pod, kaj je to Gizela, bo to po slovensko. Ona je za 8 mesecev je trpela od akutne, prehodne psihotične motnje. In tako zelo je bilo razbohoteno, ona mi je poročala o najbolj nenavadnih stvarih. In recimo ena posebej taka močna epizoda v njenem spominu je bila, da na neki točki je napadla enega možakarja na podzemni železnici iz Berlina, je nemka, je. O specifično nemških potezah, ne, psihoza, se bomo malo kasneje pogovarjali, ampak ona je napadla nekega možakarja na podzemni železnici v Berlinu in so jo pol hospitalizirali. Ona prije domov in odvrže na sredino svojega stanovanja to zapestnico, ki jo dobijo pacijenti v bolnišnicah, na kar se je ona zavedala, da je zdaj tam za njo, subjektivno v njenem doživljajskem svetu, obstaja neka pregrada, ki ona ne more prečkati. Te pregrade ne vidi, ne, ampak ko se ji poskuša približati, se njeno telo upre, kot da bi tam nekaj bilo. Pa si rečete, ne, okay, ja, ne, v redu. Ne. Ona misle, ona ima neko zgodbo o tem, da je to tam. Pa ni bilo čist tako, ne. Ona je pol poročala, kako je preživela na tako resnično grozno noč, ko je mogla neskončno nujno iti na stranišče. Ne. Urinirati jo je tiščal in ona ni mogla. In ona je bila tam v tej svoji sobi 8 ur, dokler naslednje jutro njen cimer ni prišel domov, pa ga je videla prečkati to pregrado in pa se je za njo ta neka čutna halucinacija podrla. Še druge primere imamo, naprimer. Ne. Ta je isto, pride iz Gizele, podpisala je pogodbo za nek atelje in ta ideja pogodbe je za njo postala ful močna v njenih mislih. Ne. In si začela plesti neko zgodbo. Kaj pa jaz zdaj podpisujem tukaj? Ne? Kaj se tukaj sploh dogaja? In ne, ker je odraščala v neki družbi, kjer je mit o Faustu, naprimer razširjen, popularen, poznan, je ona napletla zgodbo, da podpisuje pogodbo s hudičem. Ne? Ampak kaj je bilo pa pol, ne, najhujša stvar v tej njeni blodni, da ona je čutila hudiča za vrati. Ona je bila 100% prepričana skozi nek telesen občutek, da tam nekdo je. Ne, verjetno smo vsi že imeli ta občutek, da ko smo sami v sobi, pa vstop nekdo noter in vemo, da je nekdo vstopil, preden se ozremo. Ne, ona je konstantno imela take doživljaje. Neskončno drugih primerov. Ne. In v vseh ne, ljudje niso videli teh halucinacij. Ni, da so videli male hudičke, ki tečejo naokrog. Oni so imeli sam neke telesne občutke, njihovo telo je reagiralo na tak način, kot da bi bil tiger tam. Ne. Kot da je neka neskončna teža, ki tre dol na njih. Ne. Nek mlad moški, ki sedi v kuhini, ne, je bil prepričan zaradi nekega občutka, da je zunina v parku in da ta, ne, to, kar vidi okrog sebe, ne more biti res, ker je imel občutek ne, vetra, zvest nad sabo. To je ne, neka ta moja raziskava, ki smo jo naredili in neka glavna teza iz tega je bila pol to, da ne, recimo nekem vsakdanjem izkustvu, kaj se nam dogaja, je, da ko pogledamo svet okrog sebe,
so neki občutki prostora, popolnoma ustrezni temu, kar nam da vedeti, recimo vid. Ne? Jaz vidim, koliko daleč je tam do stene in vidim, koliko daleč je tam do stene. Če malo pozdignem glas, slišim, da malo odmeva, razumem, da sem nekje v nekem atriju zunaj. Ne? In ne, neka moja intuicija o tem, kakšen je prostor okrog mene, kakšna je topologija prostora, je skladen s tem. Kaj se pa zgodi v teh spremenjenih, drugačnih izkustvih, je pa, da te dve stvari nista več skladni. Jaz imam lahko občutek, ne, vidim, slišim, da sem nekje v odprtem prostoru, ampak čutim, ne, da je vse zelo tako sil vame, pa bi se malo tako sem skril, na primer. In to so zdaj neke spremembe v minimalnem sebstvu. Ne. To je en tak zelo pomemben vidik tega osnovnega občutka, kako je biti jaz, kako jaz čutim svet okrog sebe, kako jaz čutim svoje telo v prostoru. Je to smiselno? Po drugi strani, narativno sebstvo, ne, je pa, kot smo prej rekli, ta občutek moje identitete, ne, ki ostane stabilen skozi čas. To, da jaz sebi lahko rečem, da je moje ime Aleš, imam nek pasuš, v katerem to piše, ne, starejši, ko sem, več imam položnic, ki potrjujejo, da sem to jaz. In kaj je bistveno pri tem narativnem sebstvu je, da je podprt z nekimi eksternalizacijami, ne. Ni to sam nek moj občutek, ki ga imam v sebi, ampak imam jaz ogromno nekih predmetov, prijateljstev, opominov v koledarju, v Googlu, ki nekako hranjajo ta občutek. Kaj je pa zanimivo, ne, je pa, da tudi zdaj, kot smo prej omenili, imamo neko renesanco v raziskovanju teh malo bolj mističnih stvari, se ljudje še kar oklepajo tega, ne, da je edina stvar, ki jo je vredno raziskovati, ki se jo da znanstveno raziskovati, ta ne, minimalno sebstvo. To se da. Teh zgodb, ne, se pa ne da, ker te zgodbe so nekako fleksibilne, nedokončane. Ne. Jaz lahko zmeri, ko pomislim na svojo preteklost, se lahko malo odločim, da bi nekaj drugač povedal. In to je pa tako zelo neznanstveno, zelo težko je validirati. In ta del moje indoktrinacije danes je, da vas bom malo pripričal, da mogoče se pa to da, ne. Ker zgodbe na vse zadnje zelo bistveno oblikujejo to, kako mi obstajamo v svetu. To je iz enega zelo zanimivega teksta o antropologiji potomcev teh piratov iz 18. stoletja, ki so se naselili v Madagaskarju. Kjer David Graeber, ta antropolog, ki je par let nazaj umrl, je to napisal. Kjer je pisal nekaj zelo zanimivega. Ne. Ni obstajalo piratskega kraljestva na Madagaskarju, ampak so pa govorili o njem. In pa so prišli od poslanci na francoski, na švedski dvor in francoski in švedski kralj sta bila tako, ja seveda, dajte jih sprejeti, pogostite jih, ne, saj obstajajo miti o tem kraju, nedvomno obstaja. Mogoče se je še kdaj kaj podobnega naredilo. To je zdaj drugi del našega predavanja, ne, se bomo malo predstavili od sebstva proti kategorijam, proti konceptom, proti jeziku, proti besedam. Ene par terminov, ki so sicer zelo različni, bom zbasal skupaj, upam, da vas to ne moti. Jezikovni relativizem, kognitivna prebojnost, Sapir-Whorfova hipoteza, ki so malenkost različne stvari, ampak za naše potrebe, dajmo poenostaviti to, da to so neki jezikovni koncepti, ki so nam na voljo, jih poznamo in ne pa posledično oblikujejo to, kako doživljamo svet. Zdaj, jaz bom tak grozljiv kliše v vseh predavanjih o tem dajal ta primer, ampak ne, klišeji so klišeji z razlogom. Ena linija zelo zanimivega raziskovanja, ki prihaja iz univerze v Johnsu Hopkinsu, prihaja iz tega, da ne, mi imamo nek barvni klin, neko neskončno granularno linijo med eno in drugo barvo in mi lahko ta klin razrežemo na poljubne načine. In kaj se izkaže, je to, ne, da če imamo mi eno besedo za en tak relativno širok del tega klina, bomo mi prepoznali barvo znotraj tega stokastično. Se pravi, nek element naključnosti bo. Iz enega trenutka od drugega, ko poskušamo opredeliti to barvo, bomo jo malo drugače prepoznali. Medtem, ko znotraj, ne, tega koncepta, ki ga imamo, bomo pa absolutno natančni. Naprimer, če jaz poznam izraz
burgundsko rdeča, bom burgundsko rdečo zmeri prepoznal kot tako, ne? Če mi pa zdaj date nek zelo prefinjen odtenek znotraj tega, pa mogoče ne. Kako so to preizkusili, se mogoče sprašujete. Mi, ki delamo v kognitivni znanosti, v kognitivni psihologiji, imamo neskončno radi naloge delovnega spomina, ki je sam po sebi malo dolgočasen, ampak v bistvu je taka zelo dobra kraljeva pot proti kogniciji in naloga zgleda približno tako, da imamo prvi dražljaj, v katerem vidimo eno skupino nekih oblik, nekih vidnih predmetov, imamo eno pauzo in pa moramo prepoznati drugi dražljaj. Ne, in na ta način mi lahko potrdimo to hipotezo, ki sem jo zdaj vam lih dal, da ljudje si bojo v odvisnosti od tega, kakšni koncepti so jim na voljo, zapomen ali točno tisto, kar smo jim rekli, naj si zapomnejo ali pa približen, bolj ali manj natančno. Ena druga stvar, ki je tudi zelo znana kot raziskava, sicer to jaz ne vem, to je malje... Te antropološke študije, kjer rangiramo kulture po tem, koliko so bolj ali manj razvite, so malo neukusne, ampak obstaja ena relativno močna tradicija raziskovanja, kjer pogledamo, kaj so osnovne barve, ki jih imajo neke kulture, se pravi teh ponovati 7 izrazov, ki jih otroci se zelo hitro naučijo, te osnovne besede, s katerimi poimenujemo barve. In ena taka zanimiva stvar se zgodi, da kako kulture pridobivajo te barve, se dogaja kronološko stabilno. Najprej dobimo besede, ki razlikujejo med svetlim in temnim, črno-bela, pol brez izjeme rdeča, zelena ali rumena, zdaj imamo neka ljudstva v Amazoniji, ki nimajo besede za modro, kar je mogoče malo smiselno, da živijo pod krošnjami dreves. V naslednji fazi se razvijata zelena in rumena, modra, rjava, na koncu pa ena od teh 4. To ni neproblematična tradicija raziskovanja, obstajajo ogromne debate o tem, a je to ok, a ne, ampak za potrebe tega predavanja nekaj zanimivega za upoštevati. No in ena zanimiva stvar, ki pride, a kdo pozna ta štos iz Odiseje, iz homerske Grčije. V Odiseji konsistentno Homer opisuje morje kot vinsko temno. In zdaj, nekateri raziskovalci so to interpretirali, kot da Grki niso poznali besede za modro. Alternativna razlaga je, da so Grki mešali vino z alkalno vodo, kar je vino naredilo dobesedno črno, tako da. Več razlag, ampak vinsko temno morje, vsem zanimivo. Ena druga ideja, ki sem jo jaz malo raziskoval v svoji karjeri, je konceptualizem. To je nekaj malo povezanega kot to, kar sem govoril o barvah. In sicer gre za to idejo, da če se mi ozremo na okrog, najbrž vsi prepoznate, da je prizor, ki ga odkrivate v vidu, podroben. Vidite, da je svet bogat, da ima ogromen nekih informacij. Ampak kaj je pa nekaj zanimivo, kar se izkaže, je, da glede na to, kakšno ekspertno znanje imamo, lahko na drugačen način potegnemo detajle ven iz sveta. Naprimer, če se mi pogovarjamo z nekim slikarjem, mogoče so zanj bolj jasne, bolj očitne neke kompozicije, barvni kontrasti, likovne prvine. Če se pogovarjamo z biologom, naprimer, se bo pa tukaj ob moji desni, kjer jaz zdaj vidim neko zelenje, se bo pa razparcelirali, kot da so to neke vrste rastlin. In to je nekaj, kar je zelo lepo se vidi, ko se pogovarjamo o neki vidni zavesti. In jaz v tej raziskavi sem imel eno gospo, ki je bila izurjena kot šivilja in mi je razlagala, kako ona je zelo obsedena s tem občutkom blaga pod prsti, ker je lahko čutila, kako je bilo sešito skupaj. In to so pa take zelo, zelo zanimive stvari, predvsem v ekspertni zaznavi. Ok, imamo besede, vplivajo na to, kako doživljamo svet, ogromen nekih primerov se da upoklicati, da ponazorimo to. Kaj pa, če zdaj to apliciramo na sebstvo, na ta občutek, da jaz sem neka koherentna stvar v svetu z neko preteklostjo, nekimi cilji, nekimi ambicijami. Se bomo vrnili k primeru naše Gizele. Gizela je psihotično dekompenzirala v nekem časovnem življenjskem obdobju, ko je bilo polno nekega dvoumja. Ona je končala faks, morala je napisati diplomsko nalogo, kar je kar stresna stvar, kje pa sam za koga.
Fant jo je pustil, njena najboljša prijateljica se je preselila iz Nemčije na Japonsko, ni najbolj taka država, ki se jo da vsak dan obiskati. In ona je pol mal zgubila občutek za realnost. In kaj je bila ena taka bistvena lastnost njene realnosti, je lih to, kar vam jaz poskušam zdaj mal ponazoriti. In sicer, spet, v Nemčiji je njena družina je judovska in naprimer, da je ona rokovala z neko družinsko zapuščino, dedkov prstan ali pa broška od svoje babice. In v trenutku, ko je ona vzela v roke ta predmet, se je njena avtobiografska zgodba čist neproblematično prepisala v to, da je bila zdaj prepričana, da živi v času Tretjega rajha in da se mora skrivati pred SS-ovci, ker jo bojo odpeljali. Grozen strah jo je bilo železenc, grozen strah jo je bilo brezdomcev, ki so sedeli na pločniku, ker je bila prepričana, da čakajo, da jih odpeljajo v koncentracijsko taborišče. Isto popoldne, ona v svojem stanovanju, ki ga je najemala, odpre nek predal in najde noter neko medaljo, ki jo je tam nekdo pustil, na kateri je ta nemški Bundesadler, ta orl. V trenutku se njena zgodba o tem, kdo ona je, prepiše in je postala prepričana, da je SS oficirka in da ona lovi jude po Berlinu. In to, da se je ona lahko spomenila, da je bila 5 minut nazaj prepričana v nekaj popolnoma druzga, je bilo za nje popolnoma neproblematično. Ona to tako zelo poetično poimenuje, da je bilo njeno osebstvo taka lazanja, ker je v vsakem trenutku je bila ena plast na površju, ampak tiste plasti spodi pa niso motile te zgorne plasti. Pa si rečemo, ok, ona je bila malo psihotična, v resničnem življenju se nam to ne dogaja. Dajmo pogledati. Je kdo filozof? Tukaj? Filozof. Aha. V filozofiji znanosti lahko razdelimo svet na dve podmnožici. Imamo naravne vrste, pa imamo človeške vrste. Naravne vrste so naravne. Človeške so pa tiste, ki se ukvarjajo z ljudmi. To so dobesedno definicije, ki jih dobimo v filozofskih razpravah. Ampak v resnici, o čem se tukaj gre, je to, kako ta stvar, ki jo zdaj mi opazujemo, kako reagira na to, da jo mi klasificiramo. In naravne vrste ne reagirajo na to, kako jih klasificiramo. Ti vrak, Če mi goro poimenujemo Triglav, je te gore čisto vseeno, se imenuje Triglav, se imenuje karkoli drugega. Če pa mi klasificiramo človeka, pa to nekaj spremeni v tem, kako ta oseba vidi sebe, kako se čuti, kako reagira v svetu. Diagnoze so tak lep primer tega. Tako da dajmo si pogledati najbolj tipičen primer tega, kako klasifikacije spreminjajo to, kako se ljudje čutijo. Disociativna motnja osebnosti, pod starim imenom motnja multiple osebnosti, je uporabljam, no se to ni važno, prekinitev identitete, ki označujete dve ali več razločljivi osebnostni stani, oziroma izkustvo obsedenosti v tem hudič, eksorcizem smislu. Kaj je zanimivo je, da skozi večino človeške zgodovine, oziroma dajmo se osredotočiti nekako na novi vek, je bilo tega relativno malo. Jaz sem šel malo brskat. Najzgodnejši primer je iz leta 1584, ko je ena nuna zbolela za tem, kar pa lahko relativno zanesljivo za nazaj diagnosticiramo, kot da je imela multiplo osebnost. Prvi medicinski opisi izhajajo iz leta 1791. Leta 1972, 200 let kasneje, je bilo to taka malo kurioziteta. Govorili se je o tem, da so to poznali, ampak le malo psihiatrov je videl to stanje. Leta 1992 je bilo pa sem v ZDA diagnosticiranih 6000 pacijentov, kar je nekako kar velik porast. Tako da imamo ene par opcij, kako razložiti to pandemijo multiple osebnosti. Lahko je to nova oblika duševne bolezni. Okay. Lahko je novo prepoznana oblika bolezni, tudi možno. Lahko, da so bili pacijenti prej označeni kot neki drugega, ker so potrebovali psihiatrično pomoč, so bili depresivni, anksiozni, bipolarni,
ampak ne, to je pa neka entiteta, ki je do takrat niso prepoznali. Ali pa mogoče imamo danes neka boljša orodja, več vemo in bolj točno opredelujemo to bolezen. Vse to so čist ne, legitimne možnosti, jaz vam pa, predstavil neko alternativno zgodbo, ni nujno, da ta zgodba zares resnična, ne, ampak nekaj za med v mislih. In sicer to, da motnje multiple osebnosti se na različnih krajih, geografsko in v različnih časovnih obdobjih, v različnih zgodovinskih obdobjih, manifestira na drugačen način. V 19. stoletju so temu rekli podvojevanje zavesti, zato obstaja francoska beseda, ki je ne bom izgovoril. In sicer je to... Ne, takrat so pacijenti imeli samo en jasno opredeljen alter, ali pa alter je ta izraz za ne, to drugo osebnost, ki jo prevzame. V Franciji je bila skor zmeraj ta bolezen komorbidna s histerijo, pa zmeraj je bila zelo močno izražena telesna simptomatika. Ljudje so bili paralizirani, ne, zelo pogosto so imeli kri v blatu. Po drugi strani, ne, v Angliji, ob istem času, isti psihiatri so opisovali ta stanja, je bila pa tako relativno taka dostojanstvena ta bolezen, ljudje so malo bili zmedeni, ampak večinoma so bili pa sam nezavestni. Za obe je bila pa značilna amnezija in sicer, ko so ljudje šli iz ene osebnosti v drugo, se niso spomnili, kaj se je takrat dogajalo. To je Louis Vivet. On je prvi francoski pacijent v zgodovini, ki je bil opisan, kot da je imel multiplo osebnost. Baje obstaja 10 fotografij iz različnih stanj, ki jih jaz nisem našel. Tako da, če kdo ful veš brskanje po internetu, mi lahko pošljete te fotke, ker jaz bi to imel. Danes je pa multipla osebna predvsem ameriški pojav. V povprečju imajo ljudje 25 alterjev, pa med njimi ni zares radikalnih nihanj v osebnosti. Ne, tako, en film je prišel par let nazaj, neka akcijska stvar, kjer so bili te šterje, take zelo različne osebnosti. V resnici ne, pacijenti manifestirajo veliko bolj tako, da nekdo je malo bolj živahen, nekdo je malo bolj pomirjen, ampak ne, v fundamentu ista oseba. Kar je še bolj pogosto, je, da te alteri sploh niso polno izdelane osebnosti, ampak so bolj neki osebnostni tipi, kot tako, ne, neki fragmenti osebnosti. In kaj je zanimivo, je, ne, da te pacijenti izkazujejo visoko stopnjo konformizma. Zelo tako, niso to neki nenavadni ljudje, ponavadi niso umetniki, ampak ne, so ljudje, ki ne vem, delajo v pisarnah, na primer. Malo povezano s tem, ne, kar je zanimivo pa za med v mislih, je, da vsi so zelo občutljivi na hipnozo, vsi so zelo sugestibilni. Kaj je tudi zanimivo, je to, ne, da dan danes v Ameriki to ni več smatrano kot duševna bolezen, ampak je šla skozi proces neke deinstitucionalizacije, kjer se ljudje voljno identificirajo, kot da so, da imajo multiplo osebnost. Ne, imamo društva za to. Bo pa še na radikalno drugačna perspektiva na to, ne, ki pa izhaja iz kognitivne antropologije in sicer ne, tulpomantizem je nek pojav, ki se pojavlja v praksi tibetanskega budizma, kjer ljudje zavestno, načrtno, skozi meditativno prakso ustvarijo alterje. Oni temu rečejo tulpe in v bistvu oni ne, več desetletij se obračajo k nekemu praznemu prostoru poleg sebe, kot da je nekdo tam. In pol na neki točki se njihova zavest oziroma vsaj take so zdaj trenutne teorije, toliko spremeni, da imajo konstantno občutek, da so z nekom v sobi. Nekaj podobnega se je dogajalo med korono na internetu, ne vem, koliko ste to opazili, ampak oni so temu rekli reality shifting, kjer so ljudje na TikToku ne, si toliko želeli, da bi bili liki recimo v Harry Potterju, da so pol domnevno padli v tako kratkotrajno obdobje psihozne, tako da so neke stvari, ki se pojavljajo, kje pa sem v zgodovini. Ok, ne, zdaj lahko iz tega, kar sem vam povedal, neko hipotetično zgodbo povemo, kaj je mogoče, da se zgodi, ne pravim, da tako to je, ampak ena teorija, ki je verjetna, je, da ne, pacijenti pridejo na psihiatrijo in iščejo pomoč običajno zaradi depresije. Vsi so visoko sugestibilni, naprimer v 19. stoletju so bili
so bili čisto vsi pacijenti, ki so bili kasneje diagnosticirani z motnjo multiple osebnostjo, so bili izpostavljeni hipnozi. Imajo luknje v spominu, pogosto se pojavljajo glavoboli, mesečnost, nočne more, pa imajo jasne prebliske preteklih dogodkov. Pogosto so tudi halucinacije pred spanjem ali pa med zbujanjem, ampak to je nekaj, kar ne, večina od nas doživlja, se mi zdi, upam. Ne, se pravi, ljudje pridajo in se počutijo malo nenavadno, malo so disocirani, malo imajo glavobole, malo zgubljajo čas. In zelo redko, v času prednje je bila to neka popularna diagnoza, so ljudje prišli tja in so rekli, jaz imam pa drugo osebnost, nekega alterja. Šele kasneje, skozi pogovor z ne, psihiatrom, pa zelo pogosto tudi raziskovalcem, ki je zelo hotel nekaj odkriti, ne, se pojavil, da oni zdaj se začnejo obračati k tej svoji disociaciji, k tem svojim glavobolom, kluknem v spominu, tako kot da mogoče sta pa to res dve različni osebi. Ker vprašanje, kako je biti oseba z multiplo osebnostjo, nima odgovora, ker ne vejo, se ne spomnejo. Ni zares nekega stabilnega opisa. Tako da zakaj ne? In to nas zdaj pripelje do te neke splošne dinamike, po kateri hočem, sem danes upam, da govoril, kako zdaj neke zgodbe, ki govorimo o sebi, spreminjajo način, na katerega čutimo sebe, na katerega čutimo svet. Zakaj se temu reče učinek zanikanja človeških vrst? Je zato, ker mi imamo neko zgodbo o sebi, ki je stabilna skozi čas. Pa se pa jaz začnem proti enemu delu te zgodbe sistematično obračati z nekim novim odnosom, neko novo zgodbo začnem si govoriti o tem, in kar naenkrat imam jaz zdaj drugo zgodbo o sebi. In na neki točki jaz ne ločem več, katera zgodba je prava, dokler ta druga zgodba ni tista, ki je bolj stabilna in v katero jaz verjamem. Ok, ne, če se vrnemo k tej razpravi od začetka, ampak kaj je to res? Mislim, ne, velik filozofov psihiatrije danes, na primer, trdi, da bi mi mogli imeti psihiatrijo, ki je taka, ki ne vzbuja tega. Slabo je, da se v psihiatriji pojavlja učinek zanikanja človeških vrst. Ampak v resnici, ne, je to neka mehanika, ki mi ne moremo ubežati. To ni nekaj, kar je res zato, ker je jezik narobe, pa ker je naša duševnost narobe, pa ker so sistemi narobe, ampak preprosto ljudje tako funkcioniramo. Naprimer, en tak brutalen primer je to, da veliko ljudi, ki so doživeli posilstvo, razumejo, da se jim je zgodilo nekaj strašnega, ampak ne znajo tega poimenovati z besedo posilstvo. In pol je zelo pomemben del psihoterapevtske obravnave, da ljudje se začnejo obračati k temu dogodku in da mu pripišajo nek izraz, da se lahko soočijo z ne, grozo, z vsemi implikacijami, ki jih to prinaša. To je en raziskovalec, italijanski psihiater Giovanni Stangelini, ki trdi, da je to bistvena taka metafizična dinamika psihoterapije. On trdi, da v psihoterapevtski interakciji mi eksternaliziramo neko zgodbo o sebi in jo predložimo kot tekst. Zakaj tekst? Ker ko mi opišemo, kaj se nam dogaja, to ni več nek naš privaten občutek, ampak je nekaj, kar obstaja tam zuni. In nekaj, kar obstaja tam zuni, kar je eksternalizirano, mi lahko malo ne opazujemo, malo interpretiramo, lahko malo obračamo, najdemo neko zgodbo, ki je mogoče malo bolj adaptivna. Pa to ni res sem za duševne bolezni, ne, narodna zavest ima zelo podobno funkcijo. Franz Fanon, sociologi, nikogar, ok. On ne uporablja sicer tega izrazja, ampak opiše zelo podobno dinamiko, kako narodna zavest vznikne. Narodna zavest se ne začne, mi se ne rodimo misleč, da smo Slovenci ali pa Evropejci ali pa zahodnjaki, kot se v zadnjem času veliko govori, ampak mi se moramo tega priučiti. Ne, večinoma se tega priučimo v nekih kriznih obdobjih, narodi so nastali kot upor ali upor ljudstva proti vladarjem, koloniji proti imperiju, karkoli že. In v obdobjih tega upora mi v družbi vidimo na tako hiperprodukcijo literature. Ne, zato, da se učvrsti ta zgodba, kdo zdaj mi smo, če nismo pod jarmeni. In pa še za konec, ne, zdi se, da jezik ima nek vpliv na to, kako mi čutimo sami sebe. Mal bom pozen, ampak sam minuto prisežem. To je ena nedavna študija, kjer so pokazali, ne, imeli so neko nalogo regulacije čustov, ni bistveno, kaj je to, ampak v bistvu ne, imamo nek video in neko besedo, ki da kontekst za ta video, nek stavek,
In pa morajo ljudje ovrednotiti, kakšno čustveno reakcijo so imeli na ta posnetek. In če vzamemo dvojezične ljudi, to so bili ljudje, ki govorijo kot materni jezik angleščino in poljščino, izkaže se, da v drugem jeziku je njihovo čustveno stanje manj variabilno. Ne, nekako bolj, manj so izpostavljeni tem nihanjem čustvenih dražljajev. A to zdaj pomeni, če jaz ne, se čutim, ko govorim v slovenščini, tako malo depresivno, pa malo introvertirano, da pol, če bom govoril francosko, bom zdaj ful samozavesten. Najbrž ne, ljudem so dali zareš osebnostne vprašalnike v različnih jezikih in sicer se osebnost malo spreminja, ampak ne dosti, da je bilo statistično pomembno. Kaj pa je pomembno, je kontekst, ne, nek odnos, ki ga mi zauzemamo do jezika, do sveta, okrog sebe. In to je tisto, kar na konc s časom vodi v nek celosten občutek mene in te neke zgodbe, ki jo povem o tem, kdo sem. Najlepša hvala za vaš čas in pozornost, pa če imate vprašanja. Hvala za to izvrstno predavanje. Nekaj vprašanj se je nabralo, bom kar začela s prvim. Kako se lahko zgodba o sebi kar tako nenadoma prepiše v nekaj popolnoma drugega? Kaj je potem Gezerino resnično osebstvo, resnično v navednicah, ga sploh ima? Izvrstno vprašanje. Izvrstno vprašanje. Kdo je to vprašal? Jaz. Kaj je zanimivo v njenem primeru je to, ne, da ona je, dokler je bila tako akutno v stanju psihoze, je živela na tako zelo razburkano življenje. Ona je lutala na okrog od prijatelja do prijatelja. Tako, ko so se midva pogovarjala, ona je opisovala take res pustolovščine. In je bila konstantno upeta v neke te zgodbe. Ne vem, neka njena prijateljica, ki je psihoterapevtka, jo je peljala, zato ker ona je takrat imela obdobja, ko je bila prepričana, da je reinkarnacija boginje Kali, jo je odpeljala na neko srečanje, kjer so se hinduisti zbirali, da bi ona si malo pogledala, da pa mogoče kaj začutila. In kaj je zanimivo, da dokler je bila ona upeta v te pustolovščine, je njeno osebstvo ostalo tako nestabilno, ne, konstantno se je spreminjalo iz dneva v dan, iz ure v uro. So pa zanimivi trenutki, ko je bilo dolg čas. V trenutkih, ko je ona obtičala sama, ne, zima je bila, ne vem, če je kdo od vas bil v Berlinu po zimi, ne, ampak najbrž je veliko boljš biti psihotičen kot v Berlinu po zimi. Ampak ona, ne, v teh trenutkih dolgčasa je bilo ne popolnoma jasno, kaj se je dogaja. Je razumela, da se je dogaja nek dogodek v duševnem zdravju, da nekaj ni ok. Ampak je bila pa tudi ful depresivna takrat, ne, zaradi njene širše življenjske situacije. Ona je takrat vse to ozavestila in pa je tudi malje, ne, ni hotela, da je dolgčas in je malo bežala v te magične svetove, kjer je vse mogoče. Ne. Ok. Naslednje vprašanje. Ali so za različne duševne motnje značilni tipični vzorci konceptualizacije sveta? Ja. Ne, najbrž. En primer, ki pade iz glave, ne, je, da to je zdaj malo tako, malo je problematično govoriti o pacijentih na tak način, ampak neka veja raziskovanja v psihiatriji gre v to, da se poskuša najti osebnostne tipe, ki so bolj nagnjeni, na primer, k depresiji. In pa se govori o melanholičnem tipu, na primer. In v teh situacijah se zelo pogosto poskuša opredeliti, ne, kaj so politična prepričanja, v katere verjamejo, na primer, depresivni ljudje, ali pa kaj so neki stabilni vzorci vedenja, neke zgodbe, ki jih govorijo. In ena stvar, ki na primer pri tem melanholičnem tipu, ki se pojavlja, je, da oni imajo tako zgodbo o sebi, da so zelo natančni in da so zelo trdi delavci, zelo garajo. In kaj je pol en vzorec, ki se pojavlja, je, da zato, ker so natančni, trdi delavci, vse dobro opravijo, si zadajo preveč dela in pa se pregorijo in klonijo pod težo vseh obveznosti, ki si jih dajo. Ne. Alternativna zgodba je pol tudi to, da pa ničesar ne zmorejo in pol si ne zadajo nobenih življenjskih projektov, nobenih izzivov, samo ostajajo v tem, ne, v nekem statusu quo. Spet, znanstvena literatura o tem ni ful razbohotena, tako da
kot vse danes, ne, s ščepcem soli. Ok. Še zadnje vprašanje. Kako različne psihoaktivne snovi vplivajo na sepstvo? Mene zmeri, ko govorim javno, me ljudje vprašajo o psihoaktivnih snoveh in me je malo strah, da imam tako energijo, ali kaj tazga. Ne vem, je iskren odgovor na to. Nisem najbolj seznanjen z to literaturo, tako da ne bi mogel zares povedati. Ok. Pa če vam namest tega dam še eno vprašanje, ki je zdaj naslednje po lajkanosti. Kaj pa transseksualne osebe in sebstvo? To je ena taka zelo zanimiva dinamika, ki jaz sem hotel tako kot trojanski konj to stvar danes z narodno zavestjo malo noter ufurati kot nekaj podobnega, kar se danes dogaja. Ne. Jaz sem hotel izrecno o tem govoriti, da ne bo politično problematično, ampak v resnici, ne, mi si lahko pogledamo neke te zgodovinske razprave o tem, kako je nastala narodna zavest. In je bil diskurs takrat nekaj zelo podobnega, kot vidimo danes okrog transseksualnosti. Naprimer, zdaj pa pozabljam, kako mi je ime, en ekonomist je Robert neki. Naprimer, v 18. stoletju je obstajalo tako zelo močno gibanje intelektualno, ki je poskušalo ljudi prepričati, da naše življenje samo po sebi ni vredno živeti, ampak je vredno samo, kolikor mi proizvajamo, ne, nek dodaten prihodek. In potakrat so recimo Rimokatoliška cerkev je zelo nenaklonjena kapitalizmu ravno iz tega naslova, ne, ker ne, življenje pa je nekaj vredno na sebi. In danes vidimo se mi zdi zelo podobne razprave, kjer se gradi neka nova zgodba, ena nova družbena skupina, ne, se poskuša samo konceptualizirati v nekem širšem tem kontekstu in potem nastajajo problemi iz tega oziroma razprave. Tako. Ok. Še enkrat. Ja. Globoko vprašanje. Vprašala me je, gledam, da sem v stiku z ljudmi, ki imajo recimo težave v duševnem zdravju, kako to vpliva na moje sebstvo. Mislim, jaz bom tako rekel, saj jaz tako vidim tri psihiatre pred sabo, ki imajo najbrž veliko bolj intenzivno doživljanje tega, lahko njih vprašamo pol. Ne, jaz zato, ne, zdaj tudi, ko nastopam, sem tako malo bombastičen in bombastičen sem namenoma, da se malo pominjam, kdo jaz sem in da se ne zgubim v teh pogovorih, ki jih imam z ljudmi.